Kje so tisti zlati časi, ko nam je čas tekel še tako počasi, da smo se lahko ob večerih kratkočasili ob dobri knjigi, ki nas je očarala svojo vsebino, nas popeljala v sladke sanje? Zdaj nam že tako prekratek čas kradejo še novodobni izumi. Namesto s knjigo zaspimo z mobilnim telefonom pod blazino. A dobre knjige ostajajo, za nekatere žal zaprte. Vedno imamo na izbiro. Lahko čakamo, da se nam čas ponudi sam, ali pa si ga kar vzamemo. Takole sredi dneva, za začetek, 3-4 vrstice namesto sladice. Tu ob meni je poznavalka knjig gospa Majda Kne z namigi o dobrem branju. Gospa Majda, lepo pozdravljeni. Pozdrav. Kaj ste nam pripravili za danes? Težko se je bilo odločiti za 3 knjige, o katerih smo se dogovarjali vsi skupaj in na vse zadnje je bilo treba skoraj da malo žrebati. Založniki sicer tarnajo v krizi, knjigotržci tarnajo v krizi, ampak dobrih knjig, ne samo tako imenovanega šodra, torej slabega žanra, izide toliko, da normalno usposobljen bralec težko sledi. Izbrala sem pa knjige, ki so šle preveč neopazno mimo. Različni so razlogi, zato ker so jih izdale majhne založbe, ki nimajo časa, denarja, včasih tudi volje za promocijo. Zato ker so iz literatur, ki niso v prvem bralskem in založniškem planu, torej eno češko, eno afriško, nigerijsko in eno kitajsko. Katera lahko bralca najbolj očara? Bralci smo različni, tudi jaz sem različna, zjutraj in zvečer, v torek in v sredo. Tako, da se kvečemu lahko odločim, da s kakšno od teh začneva, ampak delala bi pa vsaki veliko krivico, če bi se odločila, da je kakorkoli boljša. Vsaj po svoje so si nekako podobne, ampak po drugi strani pa spet tako različne, da jih je težko primerjati. Prepustim nekako usodi, da sprejme odgovornost na svoja pleča. Pa morda začneva z afriško? Afriško, morda začneva z afriško zato, ker se je, ker človek, ne, je prišel iz Afrike. In tudi na knjigo, nekako s knjigo lahko to povežem, zato, ker je silno nenavadna. Gre za delo, ki je tudi slogovno, žanrsko je težko opredeliti. Gre za knjigo, pa recimo knjigo, ker je v knjižni obliki izobraženega avtorja, ampak branje pokaže, če ne bi imeli informacij, zakaj gre, da je zapis kakšnega ljudskega pripovedovalca. Kot da je zapisano brez cenzure, torej z vsemi ponavljanji, napakami, pretiravanji, opuščanji. Seveda, ko preberemo, se izkaže, da gre za pribrisane slogovne posege. Če beremo naprej, ugotovimo tudi, da so domači avtorji bili kar jezni na Amosa Tutolo, ki je avtor knjige Pivec palmovega vina, ker naj bi pač Nigerijce prikazal zgolj kot prvinske ljudi, ne pa kot civilizirane, pismene in bralne. Tako da je knjiga pravzaprav doživela svetovno slavo, najprej v anglosaksonskem svetu, frankofonem, potem tudi drugje. Zelo, zelo veliko so jo prevajali, na srečo smo jo prevedli tudi mi. Preden so doma priznali, da vendar ima tudi preprosto sporočilno vrednost. Naš prevod je iz angleščine, prevedla je Mirjam Drev, prevajalka, ki ima veliko kilometrino, ki se je spopadla že z veliko
zelo zahtevne literature in tudi žanrske, zna se preleviti iz prevajalke sorazmerno preprostih kriminalk do filozofije, tako da jaz si seveda zelo zaupam in veselje je bilo brati to knjigo, ker zveni v slovenščini zelo dobro, čeprav je ta svet nam vseeno tuj, ne glede na to, da so primarni viri ponavadi po celem svetu vsaj na polovico ali pa še več podobni. Preden še kaj več o knjigi, je tale oprema je nekam temačna, nekam grozeča, ampak ta knjiga ni samo taka, ni samo temna. To je knjiga, kjer ima veliko tudi duhovitosti, očarljivih, neverjetnih, pretiravanj, zasukov, tako da mogoče platnice mečkano zavedejo, da bomo zdaj samo v temo šli. Je pa res, da je seveda veliko govora tudi o smrti. To je zelo zanimivo pri afriških književnostih nasploh, da bivanski cikl vključuje tudi smrt in torej mrtvim, če imajo še kaj upraviti na tem svetu, mirno pridajo nazaj in to tudi naredijo. In to ni nobenih posebnih procesov, enostavno se pojavijo in tudi živi jih precej dobro sprejmejo. Vejo, razumejo, da nečesa niso dokončali in da je treba dokončati. Tako da je smrt res del življenja, kot sicer načelno vsi poudarjamo, ampak sploh v zahodni civilizaciji je smrt več ali manj tabu. Tu tega ni in to je po tej plati je tako pripovedovanje precejšnje olajšanje. Kaj pa zgodba? Za kaj pravzaprav gre? Pivec palmovega vina je sin premožnega vaškega poglavarja in mu je to pitje palmovega vina pravzaprav poklic, tisto, kar v življenju zna. Ko se razkroji ta vaška skupnost oziroma ko oče umre, nima več virov preživetja, vse prijatelje, ki so ga prej obiskovali, neprestano zgubi in mora po svetu. In to je nekakšen odisej. Nekakšen odisej, ki se mora spopadati z vsemi mogočimi rečmi, srečuje najbolj nemogoče, se znajde v najbolj nemogočih situacijah, srečuje najbolj nenavadne ljudi, ki tudi niso samo ljudje, ki samo zgledajo oziroma so počlovečene tudi živali, predmeti, rastline. Vmes si najde ženo in potujeta ne samo v prostoru, pravzaprav tudi v času, do ponovnega najdenja življenjskega prostora. Seveda to, ne, tako kot v Odiseji, je priložnost za avtorja, pa naj bo to ta navidezni ljudski pripovedovalec ali pa literarni avtor 20. stoletja, priložnost za nekako za detekcijo širšega družbenega dogajanja in pa medsebojnih odnosov, tako ne hitro zgubimo prijatelje, to Shakespeare se je v nekaterih svojih dramah zelo rad s tem ukvarjal oziroma je to postavil tudi v prvi plan. Tako da po tej plati, čeprav je na prvi pogled izvorno, nenavadno, zelo dobro tudi nam govori in to tudi v tem prostoru in v tem času. Prinesla sta še dve drugi knjigi. Morda zanimiv se mi zdi naslov Čakanje. Ja, Čakanje, no pa gremo iz Afrike na Kitajsko. Tudi ta avtor je sodoben. Na Kitajskem ga niso imeli in tudi še zdaj ga nimajo preveč radi, ker je pod velik vprašaj postavljal ne samo kitajske revolucije, da ne rečem samo eno kitajsko revolucijo, ampak tudi sedanje stanje. Tako da ta gospod
Sedaj živi v Ameriki in predava angleščino na fakulteti. To, da je rahlo ironično. Knjiga, ki jo je prevedla iz angleščine Breda Lipovšek, se pravi, to je posreden prevod, ni neposreden, je na prvi pogled in na začetku nekaj, česar v preimenovani naglici želi, da hitro stopimo v kakšno dinamično zgodbo, tega ne da. Ta knjiga je nekako pusta na začetku dolgočasna, pravzaprav ves čas se nič pomembnega ne zgodi, ampak ustvari atmosfero neprestanega pričakovanja, želje, da bi se nekaj spremenilo, drastično si noben od teh junakov ne upa oziroma sploh ne more uzavesti, da lahko preseka, ampak seveda tudi nima družbenih možnosti, širših možnosti, ker bi bil popolnoma izločen. Ne? Ker to je pa ne samo knjiga o medosebnih odnosih, o zdravniku iz fantu, ki je pač uspel študirati medicino, prihaja iz vasi, tam so ga po starih običajih poročili z nepismeno kmečko punco, potem ga delegirajo za zdravnika 1000 kilometrov stran in tam živi, se dvakrat na leto vrne ali pa enkrat na leto na dopust in imata hčerko s to ženo, nimata se kaj povedati, nimata nič skupnega, na svojem delovnem mestu sreča medicinsko sestro, s katero se počasi zbližujeta, najdevata, ampak tako lepo, niti ne po kapljicah, po kapljicah rose, pravzaprav skupne interese in seveda bi rada živela skupaj, ker je pa nadzor nad življenjem v bolnišnici izjemno strok, ne, nimata priložnosti, da bi tako nekaj na koruzi mimo grede ob strani, ni nobenih možnosti in tako se ta človek vrača vsako leto, prosi ženo za razvezo, kar je sicer mogoče, ampak čeprav ona nima nič proti, je okolica prepričuje, da bo s tem nekaj izgubila, da bo mogoče ji pa kdaj hotel vzeti hčer, pa kakšne materialne reči in to se vleče leta. In neprestano čakanje, vsi ti ljudje samo čakajo, da se bo nekaj spremenilo, da bo nekdo tisto drobno tanko mejo lahko smel prestopiti, da se bo mogoče od zunaj kaj spremenilo. Okoliščine zunanje. In po skoraj desetletjih, ko se vsi že neznansko utrudijo, zdravnik in njegova izbranka le dosežata, da lahko zaživita skupaj, da se s časoma tudi poročita, samo ta desetletja, ta leta, ti meseci, tedni, dnevi čakanja so naredili svoje. In na koncu pravzaprav ni nihče zares dosegel tistega, kar je v mladosti, takrat, ko stvari gradiš, ko so jih res nekako želeli. Kdor je o teh sploh premišljal o tem, da si kaj želi, kdor pač ni bil pasiven in čakal, da življenje mine. Mogoče je, ima izhod hči. No. Hči, ki je najprej izrazito nasprotna očetu, ker se ne drži pravil, kakršnakoli že so, in ampak nazadnje je sama pravzaprav največja notranja upornica. Se pravi, čakanje kot nasprotje današnje sodobne naglice ravno tako ne prinaša sreče, čeprav razumem. Drži, ampak ti ljudje vseeno, vse znotraj sebe zaradi te zapletene situacije, v kateri so, nekako znotraj sebe napredujejo. Na zunaj jim pač ne uspe zaradi okoliščin, to je pa druga podoba te knjige, ki je
pa sploh na začetku in še vmes zelo realističen opis stanja. Pravzaprav včasih poročilo o premikih na teh plenumih partijskih in tako reči, ker je njihovo življenje od tega absolutno odvisno, ne samo v veliki meri, ampak absolutno odvisno. Ne, ravno pred dnevi smo poslušali tudi Orlanda Fidžisa, ki je govoril v svoji knjigi Šepetavci o družinskih odnosih v času stalinističnega režima, komunističnega režima. No, to je pa roman o tej absolutni dominaciji oblasti, ki se zažre tudi v najbolj intimne, v spalnico, v kopalnico, v delovno mesto, kakorkoli, in tudi na način čustvovanja. Ja, knjiga je taka, da se mora bralec današnji, tisti, ki je sploh navajen, da se vzpostavi zgodba, se razvija, se mora prestaviti v drugo prestavo, v čist počasnejšo prestavo. Kdor uspe priti skozi začetne stranine, potem mu je knjiga, ne glede na temo, ki je težka, mu je v veliko bralno veselje, ker avtor res uspe vzpostaviti vzdušje tega neprestanega pričakovanja, tega, ali se bo kaj zgodilo, kaj je mogoče sploh storiti. In je ves čas ta pritisk, nekaj, kar je človeku ravno nad temenom glave, in se mu zdi, da ga skozi malčkano tlači dol. To vzdušje uspe odlično vzpostaviti. Me veseli tudi ta oprema. Opremljevalka je zelo dobro zadela vse te glavne like iz knjige, ki lebdijo sami, pravzaprav so odvisni od teh vetrcev od zunaj. Težijo nekam, ampak v resnici jih pa nosi nekaj drugega. Ker zunanja podoba knjige tudi ni nepomembna, čeprav pač branje je branje, ampak lepo je, da je podoba, to telo knjige v nekem sorazmerju s tem, kar noter tudi je. Včasih se pojavijo kjerkoli tudi pri nas kakšne težave s tem srečevanjem. Vsebine in oblike. Tako. In še tretja knjiga z zanimivim naslovom. Obredno krajšanje. Vračava se v Evropo, vračava se na Češko. Bohumila Hrabala, pa verjetno večini ni treba predstavljati, to je avtor, ki je pri nas zdaj že zelo dobro znan po zaslugi prevajalke Nive Svidrih, ki je prevedla ne samo večino njegovih knjig v slovenščino, ampak tudi še veliko, veliko odlične druge češke literature. Tole je drobcena knjižica, ki ima komaj nekaj čez 100 strani, ampak je lahko se reče, kar ena taka majhna veličastnost o spet predvojne, medvojne, povojne češke. Hrabal je zelo avtobiografski pisatelj in tudi v enem delu trilogije, katere del je to, ni pa nujno, da se bere vse tri, ker je vsaka zaključena celota. Govori v knjigi z mislijo na svoje odraščanje v majhnem češkem mestu z materjo in očimom. Glavna je tu pivovarna in življenje okrog nje, se pravi osebno življenje upravnika pivovarne, njegove bleščeče, lepolase, žene, objekt pozornosti celega naselja in pa strica Pepina, ki je
zelo značilen Hrabalov lik med, med realnim in nadrealnim, izrazito, izrazito nekonvencionalen, posod, kamor pride, sproži dobesedno plaz vse mogočih dogodkov, reakcij na podlagi njega kot, kot podobe, ne samo kot, kot osebe, se odnosi med upletenimi, ože upletenimi in tudi na široko upletenimi celim naseljem zelo zaustrijo. Tako da je knjiga med realističnim popisom in to hiperrealističnim popisom, prekrasnim popisom dela vsakdanjega v, v pivovarni, v okolici in pa prav nadrealnim, sanskim, humornim. Predvsem je pa zanj zelo značilno tudi, da so še tako hiperrealistični opisi nečesa, kar je na prvi pogled zelo pusto in za nekoga, ki ravno ni ljubitelj spoznavanja pridelave piva. Naj ga načelno ne bi to zelo privlačilo, ampak njegov opis je poleg tega, da je zelo realen, nekako tudi zelo očrljiv, slikovit, malce melanholičen, humoren, tako da je pri njem cela paleta pravzaprav odnosov. Spravi, da skozi take sorazmerno majhne zgodbe govori o enem času življenja na določenem prostoru, kar pa je lahko tudi metafora za kakšno drugo življenje. Predvsem pa je se mi zdi to zelo pomembno, njegov odnos do dela. Ker tudi to je zelo strukturirano, ne? Od tega navdušenja, od dela, ki, ki uničuje, do dela, ki povzdiguje. In to na način, na način, da nas neprestano pravzaprav spravlja v smeh, pa včasih naredi kakšno tako hudo zarezo, da nam malo sape zmanjka, pa se krepko zamislimo. Mislim, da se je tudi pri nas Hrabal kar lepo prijel, ker lani je išla izbor iz kratke proze njegove, ki malo osvetljuje tudi tole knjigo. Pa še dva romana sta prej išla, na Češkem je bil pa zmeraj, pa tudi zdaj en tak, mislim tako, ljudsko potrjen pisatelj. Po njegovih delih so posneli tudi kakšen film. Smo pri nas tudi videli film, ki je bil posnet po tej knjigi. Prevedli smo ga Gospodična gori. Jaz se ga spomnim, videla sem ga sicer samo enkrat pred mnogimi leti. In je tudi režiser je dobro povzel vse plasti romano, vse plasti pripovedi. Od tistih družbeno-političnih bodic, ne, do predvsem te svoje vrstne podobe ene majhne skupnosti, ki je pa lahko tudi podoba široke skupnosti države, sveta v določenem času. Pa naj knjiga spregovori še sama. Morda lahko preberete kratek odlomek. Pa bom prebrala iz knjige, v kateri sem govorila nazadnje. Ena videzno potrjuje pač to govorjenje, da so včasih situacije bizarne, ampak te bizarne situacije imajo zmeraj za sabo nekaj več kot samo bizarnost. Skozi sadovnjak je bilo slišati jezno zapiranje oken v pisarni. Iz računovodstva je planil Francin v beli srajci. Videla sem ga, kako teče po visoki travi, kako se izogiba vejam dreves. To je bil čudovit pogled na moškega med tekom, ko je preskakoval ovire z iztegneno nogo, da bi se lepo ujel v travo. Drugo pa je imel nad travo skoraj v vodoravnem položaju. Z nogama je izmenično ponavljal vse to prelepo, nad vršičke trav preneseno gibanje. Ko je pritekel, sem videla, da s prsti oklepa risalno pero številka 3.
Vidva razgrajača, kaj pa spet zganjata? Vojsko se igrava, sem rekla. Igrajta se kar hočeta, vendar potiham. Gospodična računovodkinja je razlila celo steklenico črnila. Je potiham kričal Francin. Kje pa naj se igrava, sem rekla. Kjer hočeta, zaradi mene lahko zlezeta na dimnik, samo da vaju ne bo slišati. Celo časnik je polila s črnilom. Je vpil Francin, rokave bele srajce je imel v komovcih podvezane z gumicami. Zdaj se je obrnil in ni več tekel. Brodil je po visoki travi, gledala sem za njim in on se je obrnil. Dala sem mu poljubček na dlan in pihnila ta poljub za njim kot peresce. Na dimnik se je čudil Pepin. Na dimnik, sem rekla. Francin je izginil za vejami, njegova bela srajca je zdaj vstopila v pisarno. Potem pa kar, direkcion, je zaklical stric Pepin in stopil na prvo železno prečko, potem pa se je premislil, skočil dol in rekel, za vami bom šel. In to, o čemer sem sanjala od prvega dne v pivovarni, da bi zbrala toliko moči in zlezla na pivovarniški dimnik, se je dvigovalo in uspenjalo pred mano. Sklonila sem glavo in se uprijela prve prečke. Perspektiva je izginjala v višavah z vedno manjšimi in manjšimi prečkami. 60-metrski dimnik je bil v takem skrajšanem pogledu podoben težkemu nabitemu topu. To, kar me je mikalo, je bil plapolajoč zelen triko, ki ga je nekdo privezal na strelovod. In ta zeleni triko je, medtem ko je spodal vel vetrc, ta zeleni triko je plapolal in skozi odprto okno sem slišala, kako daje od sebe zvok ropotajoče pločevine. Oprijela sem se prve prečke, odmaknila roko in si razvezala zeleno pentljo, ki mi je oklepala lase in sem hitro preprijemala roke. Noge so kot sprožene vsi dobile isti ritem. Na polovici dimnika sem začutila prvi pritisk zračnega toka. Lase mi je privzdigovalo. Skoraj so mi prehiteli. Vsa sem se naenkrat znašla v svojih razpuščenih laseh, ki so se razprostrli okoli mene kot glasba. Nekajkrat so lasje zlezli na prečko. Morala sem paziti in upočasniti delo nog, ker sem hodila po lastnih laseh. Ah, če bi bil tukaj Boda, bi mi pridržal moje lase, spremenil bi se v angela in bi med letom pazil, da se mi lasje ne bi zapletli med špice in verige. Tako nekako je bilo moje uspenjanje na dimnik podobno vožnji na kolesu. Počakala sem za hip, veter pa kot bi se namenil, da okusi moje lase. Dvignil se je in mi jih tako privzdignil, da sem imela občutek, da visim za lase in z vozlom privezana nekaj prečk višje. Potem se je veter v hipu polegal. Lasje so se razvezali in polagoma, kot slabo pritrjeni zlati kazalci na urah cerkvenih zvonikov, so padali ti moji lasje, kot da bi mi iz glave razprl rep zlati pav, zdaj pa bi ga počasi zapiral. To sem izkoristila in hitro preprijemala roke. Gibanje nog sem uskladila z delom rok, dokler nisem položila cele roke na rob dimnika. Kratek čas sem bila zadihana kot tekmovalka, kot plavalka, ko konča tekmo v bazenu. Potem pa sem se kot iz vode potegnila z obema rokama, prekobalila nogo čez rob, se prijela za strelovat in polagoma, kot iz gostega sirupa, potegnila še drugo nogo, povlekla za seboj lase, se usedla in si vrgla lase v naročje. Hvala vam za povabilo.